Pred kratkim je sicer čestitljivi minister za kulturo izrazil mnenje oziroma zavrnil eklatantno laž, kot se je sam izrazil, da vlada ukinja Radio Študent. Pa je prišel maj in z njim razjasnitev, da je eklatantni lažnivec v resnici minister. Ministrstvo za kulturo je namreč v tem času številnim medijem odtegnilo sofinanciranje. In odločitev ministrstva ni nikjer bolj predrzna, kot pri dodelitvi sredstev za medije posebnega pomena. Pri neprofitnih medijih, ki svojega programa ne delajo zaradi dobička, ampak sledijo poslanstvu kvalitetnega informiranja. In nikjer ni bila odločitev te komisije bolj brezobzirna in bolj uničujoča, kot v primeru najstarejše neodvisne radijske postaje v Evropi. Ta oblast se je odločila, da bo Radio Študent več kot polstoletno zatočišče svobodne misli in drugačne glasbe pahnila na rob preživetja in mu odrekla vse sofinanciranje, vso podporo. Kaj je razlog za to barbarstvo? Kaj je razlog za to barbarstvo? Uravnoteženje slovenske medijske krajine, seveda. Mogoče pa potrebujemo ministra za ravnotežje, ne pa za kulturo. Ampak mi nismo tisti, ki lovimo tukaj ravnotežje, naše stališča so jasna. Ne ukinjanju Radio Študent. Ne uničenju slovenske tiskovne agencije. Ne vsem pritiskom na medije. In ne prepričanju, da je resnico treba uravnotežiti z nečim, kar je manj kot resnica. Da je kritično misel treba uravnotežiti z manj kritično mislijo.